Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v Milijonarju. Nocoj bomo spet začeli od samega začetka z igro Hitri prsti. Še prej pa seveda vprašanje za gledalce doma. Glasi se takole, katera tujka je ustrezen prevod besede zvezdoslovje? A. Astrologija, B. Astronomija, C. Astrometrija ali D. Astroskopija. Pošlite SMS z besedo Milijonar in črko pravilnega odgovora na številko 3000. Linije bodo odprte do 8:30, iz žrebancu pa bomo podarili 500 evrov. No, v našem studiu pa je seveda vse že pripravljeno, novih 10 junakov že čaka na svojo priložnost, njihova imena pa so Aljoša Novakovič Ljubljana, Borut Čegovnik Ljubljana, Samo Krojc Ljubljana, Blaž Kolar Ruše, Simon Smrkolj Moravče, Aleš Volčanšek Krško, Janez Brat Gorenja Vas, Frančišek Podlipec Vrtnika, Viktorija Ježovnik Šmartno Paki in Blaž Jenc Klet. Prva igra se imenuje Hitri prsti. 4 možne odgovore na zastavljeno nalogo je treba kar najhitreje razvrstiti po pravilnem vrstnem redu. Pozor, pripravljeni, tule je že prva naloga. Razvrstite besede po abecednem redu od prve proti zadnji. Sklon, sklep, skok, skalp. Takole, razvrstiti je bilo treba besede po abecednem redu, pravilen vrstni red in pravilen odgovor je takle. D. Skalp, B. Sklep, A. Sklon in C. Skok. D, B, A in C. Kdo je bil najhitrejši? Aljoša Novakovič. Aljoša Novakovič iz Ljubljane, ekonomist, ki opravlja delo planiranja in poslovnega informiranja. Torej, čeprav razumem, poslovno informirate druge ljudi. Tako je. O raznih poslovnih priložnostih. Informacija. V prostem času je sodnik tenisa. O, sodnik, to pa že ni kar tako. Kako se postane sodnik pri tenisu ali pri katerem koli športu? Mislim, moraš ljudi pospiti. Ja. Pa kaj vedeti moraš. Tako je. Aljoša, v Milijonarju sva 15 vprašanj smo pripravili za vas in 100 tisoč evrov nagrade, če bomo dobili 15 pravilnih odgovorov, seveda. 3 zasilni izhodi so vam na voljo, polovička, klic v sili in glas ljudstva. Sva pripravljena, pa začniva. Drage gledalke, dragi gledalci, čas je za Milijonarja. Prvo vprašanje za 50 evrov. Kako imenujemo pripravo, na katero zmetlo pometemo smeti? Smetarka, smetišnica, snažilka ali smetnjak? Be, smetišnica. Smetišnica, na njo zmetlo poberemo smeti za 50 evrov. Odgovor je pravilen. Kako še drugače imenujemo zemljo? Komolec, pest, dlan, prst. Prst je zemlja. Zagrebli so ga v pest. Ne v pest, v prst. Prst. V prst. Zadnji odgovor, D. Kako še drugače imenujemo zemljo, prst. Odgovor je pravilen, 100 evrov. Kaj se po ljudskem izročilu dogaja za Gregorjevo? Za 200 evrov. Na Gregorjevo se ribe drstijo, kače se levijo, ptički ženijo ali polži se opijajo. Ptičke se ženijo, C.
na Gregorjevo. So ptički, ženili se. Zadnji odgovor? Zadnji. C za 200 evrov, pravilen odgovor. Podarjenemu konju se ne gleda v zobe, v gobec, pod kopita ali pod rep. Podarjenemu konju se ne gleda v zobe. Ampak kam? Kamorkoli drugam. Vsak po svoje, jaz pogledam pod rep, če je deca ni. Zadnji odgovor? Zadnji. Podarjenemu konju se ne gleda v zobe za 300 evrov, odgovor je pravilen. In še peto vprašanje, zadnje vprašanje v tem sklopu, za 500 evrov, ki jih zagotovo odnesete domov, če bo tale odgovor pravilen. Kdaj praznujemo 40 mučencev? Marca, aprila, maja ali junija? Če se ne motim, je to malo pod dnevo žena, se pravi v bistvu marca. Najprej dobijo dekleta svoj dan, potem pa mi moški, 40 mučenikov. Ja. Pa je to marca, res? Dan žena je marca. Jaz mislim, da tam... Niso mučeniki potem aprila? Jaz mislim, da so tam marca. Res? Ja. Zadnji odgovor? Zadnji odgovor. Za 500 evrov. Zadnji odgovor. Kdaj praznujemo 40 mučenikov? Vi pravite marca. Za 500 evrov odgovor je pravilen. Zdaj pa začenjajo stvari biti razburljive. Sva pri šestem vprašanju za 750 evrov. Naj upozorim še občinstvo, da lahko za zabavo, bolj za zabavo kot za res, tudi glasuje zraven, pa bomo lahko vmes primerjali vaše odgovore z Aljošinimi. Šesto vprašanje za 750 evrov. Kaj je to dezertifikacija? Pobeg iz vojske? Širjenje puščav, preklic ali razkuževanje? Dezertifikacija. Ne gre? Nekaj razkuževanja ni. Razkuževanja ni. Lahko je širjenje puščav, lahko je pobeg iz vojske, lahko je priklic. Pravite pa, da razkuževanje ne? Ne, razkuževanje ni. Zdaj lahko pobeg iz vojske bi lahko bil z dezerterjem. Dezerterji so tisti, ki bežijo iz vojske. Iz vojske, ja. To je v bistvu dezerterstvo. Kako je bilo širjenje puščav? Morda kakšen zasilni izhod? Ja. Katerega? Jaz mislim, da bom kar... Zasilni izhod? Zasilni izhod. Katerega? Mislim, da bom klical. Klical sili? Koga pa bova poklicala, dragi Roša? Prijatelja Jerneja. Jerneja. Jerneja je tudi iz Ljubljane? Jernej z mnogo mestom živi v Ljubljani. Živi v Ljubljani, kličemo torej Jerneja v Ljubljano. Halo? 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 Dobro večer, sem dobil Jerneja. Ja, seveda. Pozdravljeni, Jernej. Jonas je moje ime, kličem pa vas iz Milijonarja. V to pa me je prepričal, namreč, da vas pokličem, Aljoša Novaković, vaš kolega menda. Ja, tako je. Ste pripravljeni za pomoč, znašla sva se v težavah pri šestem vprašanju za 750 evrov. Pripravljeni? Pripravljeni. 30 sekund, Aljoša, izvolite. Ja, živjo. Kaj je to dezertifikacija? Pobeg iz vojske, širjenje puščav, preklic, razkuževanje. Dezertifikacija. De?
Dezertifikacija. Ti še enkrat povej. Dezertifikacija. Pobeg iz vojske, širjenje puščav, preklic, razkoževanje. 5 sekund še. Pojma nimam, stvari. Hvala. Ja, neč polovičko, ne? Še polovičko. Režija, prosim, polovičko. Pobeg iz vojske ali širjenje puščav? Neč, jaz bom rekel. Počasi, no, razmisliva malo. Dezertifikacija, kaj bi bilo to? Očitno je nekaj zveze s desertom. Tortice, krofi. To ni, ne? Ne? Žal ne. Vprašanje je najbrž, če gre za dezerterja ali ne. Če ima ta, ta beseda zvezo z dezerterji, potem so na konju, ne ne? Ja, seveda. Potem je to odgovor. Ni odgovor, a sam, če ima to ljudi. Če pa ne, potem je pa to širjenje puščav. Mislim, ima smisel, da tle ne trašimo kratko čas. Še en zasilni izhod je tukaj na razpolago. Mislim, da ne bi bilo povarjal. Znači, jaz bom rekel širjenje puščav. Širjenje puščav. To bo moj zadnji odgovor. Zadnji odgovor. Kaj je to dezertifikacija? Širjenje puščav. Kako se po angliško reče puščav? Puščav je desert. Desert. Menite, da je to to? Ja. Za 750 evrov, kaj je to dezertifikacija po dveh zasilnih izhodih? Ste mi ponudili odgovor, da je to širjenje puščav. Pravilen odgovor, pa vam bom zaupal po oglasu. Za Ljošo Novakovičem iz Ljubljane sva se zataknila pri šestem vprašanju za 750 evrov in porabila kar dva zasilna izhoda. Kaj je to dezertifikacija, je bilo vprašanje. Aljošin odgovor pa B, širjenje puščav. Kaj ne da? Odgovor je pravilen. Sedmo vprašanje za 1500 evrov. Kje podeljujejo vsakoletne Groharjeve nagrade za dosežke v likovni umetnosti? V Škofji Loki, v Spodnji Sorici, v Kranju ali na Visokem? Kje podeljujejo Groharjeve nagrade za likovno umetnost? Kje se bova lotila tega vprašanja? Kako? Zdaj, težko kaj govori, če bo slučajno publiko vprašala. Bo vprašala občinstvo? Recimo, ja, čeprav... Čeprav vas mika, da bi kar ustrelili iz topa in povedali pravilno odgovora, ne? A katerega? Tu je problem. Zdaj, razlik je samo 250, če pada, ne? Če je kar... Tako je. Izgubiti nimate veliko, če bo odgovor napačen, izgubite 250 evrov in jih domov odnesete le 500. Lahko se tudi posloviva. To ne.
nima smisla, po moje tudi ne. Zdaj Grohar. Naš impresionist Grohar, ja. Bil sem na visokem, upam, da ni, no, ten Bavčar. Menite, da je ta kraj kako povezan z Groharjem? Tako, ja. Najbrž? Morda rojstni kraj ali kraj, je, kjer je deloval? Tako. Tako je, v bistvu, najbolj logično stav Škofja Loka pa Spodnja Sorica. Zakaj? Kaj pa je počel tam? Zato, ker je bil, menda, mislim, da s Soriško dolino je bila. Zdaj, lagam glasno. Mislim, da bo spet ugibanje v ljudstvu. Pa če jih prosiva, da naj ne ugibajo? Ja, mogoče, če bi odgovorili tisti, ki znajo. Tako, če prosiva, odgovorite le tisti, ki veste. In ne tisti, ki mislite, da veste, prav? To bilo zelo poskusimo dobro, ja. Takole. Lepo prosim, pripravite se za glasovanje, naj še enkrat preberem vprašanje, kje podeljujejo vsakoletne Groharjeve nagrade za dosežke v likovni umetnosti in še enkrat prosim, ne glasujte, če nimate pojma. A. V Škofji Loki, B. V Spodnji Sorici, C. V Kranju, D. Na Visokem. Prosim, glasujte zdaj. %42 za Škofjo Loko, %38 za Spodnjo Sorico. Kaj pravite? Zdaj, to je isto kot... Kot ste si mislili to sami. To sem si mislil, ja. Enač, dajmo teh... Recimo, da je ene več za Škofjo Loko. Dva več. Ja. Prav jaz bom govoril Škofjo Loko, zdaj verje bom ljudsko sam itak, ne vem, pa se bo lahko ni zgovarjal, če pade. Tako je, če bo narobe, bo vsaj zgodba za domov, oni so krivi. Tako. Zadnji odgovor. Zadnji. A. Škofja Loka. Kje podeljujejo vsakoletne Groharjeve nagrade za dosežke v likovni umetnosti? Po ne preveč prepričljivem na svetu naše zveste publike v studiju ste se odločili za odgovor v Škofji Loki. Odgovor je pravilen. Aljoša, vseeno jih morava malo okregati, kajti bilo je veliko nepravilnih odgovorov, pa sva rekla, da ne glasujte, če ne veste. Šalo na stran. Osmo vprašanje za 2,5 tisoč evrov. Kako se imenuje gojena zdravilna rastlina, tudi gozdni koren? Slavica, Angelika, Veronika, Silvija. Zanimivo vprašanje. Kako se imenuje gojena zdravilna rastlina, pa tudi gozdni koren? Slavica, Angelika, Veronika ali Silvija? Ni vprašanje. Pa nobenih zasilnih izhodov več. Nič več. Kakšna žalost. Aj. Ne vas spomnim, lahko se tudi posloviva. Lahko, ja. In odkorakate ponosno s 1500 evri v žepu. Mene vleče na Angeliko sam. Kaj ne? Angelika, tudi jaz sem že nekaj takega slišal, da je nekdo grizel nek koren. Tudi ne spomnim dobro, ali ga je, ali je grizljal Slavico, Angeliko, Veroniko ali Silvijo.
delal, ali bi govoril sploh, ali bi šel. Čeprav. Kaj vas pa bolj mika? Hrat bi še igral. Potem pa dajva. Predlagam, da kar užgeva. Eno. Jo vas kaj hazarderja? Ja, v bistvu, ja in ne, no. Angelika, ste rekli. Angelika sem rekel, ja. Slavica, sem rekel jaz. In Veronika in sem bil. Moj bi znam, da skon, sem sam Angeliko tega sem bil. Ne vem. Ne, jaz bom ugibal. Pogumno, za 2500 evrov. Rekel bom Angelika, pa... Kar bo pa bo. Kar bo bo. Zadnji odgovor? Zadnji. Angelika, kako se imenuje gojena zdravilna rastlina, pa tudi gozdni koren? Slavica, Angelika, Veronika ali Silvija, pravite Angelika. Tule je bilo veliko ugibanja, kaj ne? Za 2500 evrov. Zelo pogumno, mi znam. Vaš odgovor je pravilen. Še vedno brez zasilnih izhodov sva pri devetem vprašanju. Za 3500 evrov. Navadnega klopa prištevamo k pršicam, suhim južinam, pajkom ali ščipalcem. Kakšna žival je to? Klop. Je to pršica, suha južina, pajek ali ščipalec. Sploh nisem vedel suhe južine, da so pajki. Mogoče pa so. Mogoče. Mogoče pa to je ena finta. In eno in drugo, ne? Ja. Znaš, mislim... Enkrat sem tvegal... Zdaj pa nima več smisla. Biologija, narava, to je itak... Žal, ljudi najbolj malo področje. Ljudje še za malo čakajo, tako da... 2500 evrov pa je tudi lepa številka. Zadnji odgovor? Zadnji odgovor. Hvala lepa, dragi Aljoša. 2500 evrov za vas. Pa si takole za zabavo še postreziva z odgovorom. Pogledajva, kaj bi bilo, če bi bilo? Pršice bi rekel. Pršice. Navadnega klopa prištevamo k... Pršicam bi bil vaš odgovor, če bi tvegali, če bi si upali. In kar malce težko mi je, ko vam povem, da bi imeli prav. Pršicam bi bil pravilni odgovor, 3500 evrov bi dobili in še možno za naprej. Tako pa 2500, hvala lepa, pridanje Aljoša. Za novo igro, hitri prsti, vse je že pripravljeno. Prosim za absolutno in popolno tišino v publiki. Tule je že nova naloga. Razvrstite besede po dolžini od najkrajše do najdaljše. Matematika, slovenščina, italijanščina, naravoslovje. Štiri navedene besede je bilo treba razvrstiti po dolžini od najdaljše do najkrajše. Pravilen vrstni red je takle. A, matematika je najkrajša beseda,
B slovenščina že malo daljša, še za črko daljša se mi zdi D beseda naravoslovje in najdaljša C italijanščina. A, B, D in C je pravilen odgovor in pravilen vrstni red. Kdo je bil najhitrejši? Viktorija Jažovnik. Viktorija Ježovnik iz Šmartnega ob Paki je študentka prevajalstva. Smer nemščina, angliščina, kaj to pomeni smer nemščina, angliščina, da greste v tisto smer? ne, da je nemščina moj prvi to jezik. Pa jale, pa angliščina, ja. Ki jo tako ali tako že znate iz filmov, ja, kaj ne? Pa vedno se lahko novega ne vidi. To pa je tudi res. Spremljajo sošolka in prijateljica Maja, pozdravljeni Maja, lep aplavz, lepo prosim. Poleg branja, poslušanja glasbe in skrbi za svoje kunce. Kunce imate, koliko ja. Pa imate? Mislim, da v momentu... Da vsak dan več. Ja, zdaj bi mogli biti enkrat mladi, tako da. Jaz imam prašičke doma, morske prašičke, imam podoben problem. Z tedna v teden jih je več. Ko še ni znala plavati, je skočila v vodo in skoraj utonila. Ja? Koliko minut pod vodo? Vem, nisem merila. Viktorija, v Milijonarju sva, borila se bova za veliko nagrado 100 000 evrov, pripravili smo vam 15 zanimivih in nepretežkih vprašanj, 3 zasilni izhodi vam bodo na voljo, polovička, klic v sili in glas ljudstva. Začela bova zlagoma s prvim vprašanjem za 50 evrov. Drage gledalke, dragi gledalci, čas je za Milijonarja. Ena od najbolj priljubljenih gob se imenuje Jurček, Franček, Tonček ali Jožek. A, Jurček. Jurček, najboljša goba, kar jih je, kaj ne da. Odgovor je pravilen, 50 evrov. Slovenski rek pravi rana ura, slovenskih fantov grob. Rana ura, zlata ura, rana ura, v nebesa pomaga, rana ura, vedno zamuja. Ja, jaz mislim, da dosti tudi se strinjo s temle prvim, ampak je B, zlata ura. Rana ura, zlata ura za 100 evrov. Odgovor je pravilen. Kako imenujemo del ceste, ki je ločen od vozišča in je namenjen za promet pešcev? Ločnik, pešpot, prehod za pešce ali otok za pešce? A. Pločnik. Pešci hodijo po pločniku. Ja, naj bi. Naj hodijo raje po pločniku, kadar sem jaz v avtomobilu. Za 200 evrov odgovor je pravilen. Četrto vprašanje, kam utaknemo vtikač kavnega mlinčka? V vtič, vtičnico, v dozo ali v števec? B, v vtičnico. Kakšna pa razlika med vtičem in vtičnico? Ne vem, ampak jaz vem, da vtikače takve ne vtičnice, tako da. Eno, vtič je moškega spola, vtičnica pa ženskega, ja. Najbrž. Verjetno. Torej, vtikač utaknemo, pa kdo si je zmislil ta vprašanje? Da mi je kar nerodno. Zadnji odgovor? Ja. B, vtičnico. Odgovor je pravilen. Kaj od naštetega je del pričeske? Fru, gugu, mau mau ali čau čau? A, fru fru. Kateri del pričeske pa naj bi to bil? Ja. Zadnji odgovor? Ja. Za 50. Pravzaprav, prostite, za 500 evrov frufru, kaj od naštetega je del pričeske, odgovor je pravilen frufru.
gotovo sva prišla do šestega vprašanja za 750 evrov, 500 evrov pa je že na varnem. Dober občutek. Vprašanje se glasi, v kateri italijanski klub se je iz Reala na začetku letošnjega leta preselil Ronaldo? Inter, Milan, Juventus, Parma. Inter, Milan, Juventus, Parma. Kam je prebegnil Ronaldo? Jaz pa ne bom nič. Ni vaše področje? Ne, dobro. Potem pa si privoščiva kakšno pomoč, ja. Kaj pravite? Polovičko mogoče, nič sili, nas ljudstva? Ali pa greva kar domov? Ne, domov ne gremo. Ne? Ne. Jaz bom klicala. Koga pa? Gospoda Janija Goričnika. Janija Goričnika. Ja. Ki je vaš sodelavec, prijatelj, doma sorodnik. Iz, sorodnik doma iz... Ja, Šmartnega. Šmartnega, ja. Mičevo Šmartno. Torej, ja. Jani pravite. Ja, John. Johnny. John ga pite. John? Ja. Jani ali John. Prav, kličeva torej Janija ali Johna v Šmartno. Halo? Jani? Halo? Jani, pozdravljeni. Ja. Živjo, Jonas iz Milionarja, kličem Viktorija, ježovnik, je tule z menoj, pogovarjava se, debatirava, pa je nanesla beseda na vas, da bi vas povprašali po nasvetu, ja. V neki zadevi, športni zadevi. Ste pripravljeni? Ja. Prosim, prisluhnite pozorno, 30 sekund boste imela z Viktorijo časa. Pripravljeni? Ja. Ja. Prosim. John, v kateri italijanski klub se je iz Reala na začetku leta preselil Ronaldo? V Inter? V Milan. V Milan, 100%. 100%. Ok, hvala. Prosim, a še kaj? Ok, ga bomo poslušali. Rekel je 100%. Ja. Jaz torej, 100% zaupate odgovor, ja. B, v kateri italijanski klub se je iz Reala na začetku letošnjega leta preselil Ronaldo za 750 evrov. Odgovor je pravilen. Pri sedmem vprašanju sva za 1500. Kateri pisatelj je ustvaril detektiva Sherlocka Holmesa? Arthur Conan Doyle, Arthur Charles Clarke, Lawrence Durrell ali Angus Wilson? Sploh ni debate. A. Ni debate? Ne. A. Ker ste brali. Ja. Arthur Conan Doyle, potem ne bom brskal, zadnji odgovor. Ja. Za 1500 evrov, kateri pisatelj je ustvaril Sherlocka Holmesa? Arthur Conan Doyle, je pravilen odgovor. Vprašanje številka 8 za 2500 evrov. Kateri pevec je prepeval pesem Caracas? Najboljše pesmi pa je izdal na albumu Krhotine. A. Vlado Stefanovski, B. Drago Mlinarec, C. Arsen Dedić ali D. Ibrica Jusić. Kateri pevec je prepeval pesem Caracas? Najboljše pesmi pa je izdal na albumu Krhotine. Očitno gre za nekoga iz stare juge. Ja. Naj vam kar povem, da gre za pesem 20-30 let nazaj. Ojoj. Starejša od mene.
Jaz bi vprašala publiko. Mislite, da je to pametna ideja? Morda, kakšni, če so v publike kakšni stari hipiji, potem bi vam to svetoval. Mogoče polovičko najprej. Bojim se, da bi bilo tole morda malce pretežak zalogaj za našo zvestno publiko, pa ne, da bi jo podcenjeval, oprostite. Ne bo polovičko. Polovičko? Ja. Režija, prosim, polovičko. Drago Mlinarec ali Ibrica Jusić? Poznate katerega od teh dveh? Ja, poznam, ja. Najbrž Ibrico, ki je bolj znan. Drago Mlinarec pa je bolj nam Slovencem nekoliko bolj obskuren, morda. Vprašamo še publiko se. Zakaj pa ne? Pa povprašajeva še publiko za nasvet. Lepo prosim, pripravite se na glasovanje. Naj preberem še enkrat vprašanje. Kateri pevec je prepeval pesem Caracas? Najboljše pesmi pa je izdal na albumu Krhotine. Je bil to B, Drago Man. Drago Mlinarec pa je bolj nam Slovencem nekoliko bolj obskuren, morda. Vprašamo se publiko se. Zakaj pa ne? Pa povprašajeva še publiko za nasvet. Lepo prosim, pripravite se na glasovanje. Naj preberem še enkrat vprašanje. Kateri pevec je prepeval pesem Caracas? Najboljše pesmi pa je izdal na albumu Krhotine. Je bil to B, Drago Mlinarec ali D, Ibrica Jusić? Pa sem tisti, ko so 100%. Prosim, glasujte zdaj. Drago Mlinarec s 64%, tako meni naša publika, Ibrica Jusić je pobral le 36% glasov. Ljudje so res sami tisti, ko vejo. 64, tako da bi bilo. Če mene vprašate, Viktorija, ponovadi, jaz razmišljam takole, da glas ljudstva ali katerakoli pomoč izgubi smisel, če je potem ne upoštevaš. Ja. Ne? Pa ne bo, bomo vrjeli publiki. A po drugi strani ni recimo, da je to tokrat prava odločitev. Ne bom vrjela publiki, kar bo pa bo. Drago Mlinarec? Ja. Lahko tudi odnehala? Ne, ne. 1500 evrov je že vaših, ki jih zdaj le kar tvegate, tisočih tvegate. Vem, ja. Zadnji odgovor? Ja. B, Drago Mlinarec, kateri pevec je prepeval pesem Caracas, najboljše pesmi pa je izdal na albumu Krhotine, pravite Drago Mlinarec po nasvetu publike. Vaš odgovor je, ne povem, po oglasih. Ježovnik, sva pri osmem vprašanju, za 2500 evrov. Nekaj težav sva imela, kateri pevec je prepeval pesem Caracas, najboljše pesmi pa je izdal na albumu Krhotine, to nas je zanimalo. Vaš odgovor po polovički in glasu ljudstva je bil Drago Mlinarec, kaj ne da? Ja. Hej, Caracas. Kako že gre? Reci manjana, one su daleko s druge strane okeana i Evropa je daleko, tamo još snježi. A ovdje na krilima vjetra. Drago Mlinarec je pravilan odgovor.
hvala publika. Hvala lepa, dragi publiki. Odlično so pomagali, midva pa sva pri devetem vprašanju za 3500 evrov, ampak nobenega zasilnega izhoda več. Gola sva, kot sva se rodila. Katera zasedba 60-ih let prejšnjega stoletja je izdala album Fifth Dimension in Sweetheart of Rodeo? Hollies, Birds, Eagles ali Everly Brothers? Katera zasedba iz 60-ih, tistih hipijevskih let prejšnjega stoletja je izdala Fifth Dimension in Sweetheart of Rodeo? Ne. Konec. Konec? Ja. Odnehala? Ja. Ne veste, nimate ne, pojma niti najmanjšega? Ne. Tudi zdi se vam ne? Ne. Tudi ugibati nočete, tvegati pa še manj. Zadnji odgovor. Ja. 2500 evrov je vaših, Viktorija. In če bi vas prepričal v ugibanje, bi rekli kaj? Rekla bi Eagles, ko sredini, ko jih poznam. Eagles. Pa poglejva. Recimo, da bi to bil zadnji odgovor za 3500 evrov. Odgovor bi bil napačen. Dobro ste se odločili, Viktorija, pravilno odgovor je Birds. Hvala lepa. Nasvidenje. 2500 evrov. Bravo. Ostalo nam je, upam, še nekaj minut. Ravno prav za zadnjo igro Hitri prsti v nocojšnji oddaji. Pripravljeni? Pozor, tule je nova naloga. Razvrstite prste na roki od palca naprej. Kazalec, mezinec, prstanec in sredinec. Razvrstite prste na roki od palca naprej, no tega lepa slučajno vem. Najprej kazalec, sredinec, prstanec, mezinec. A, D, C in B je pravilen vrstni red in pravilen odgovor. Kdo je bil najhitrejši? Blaž Kolar! Blaž Kolar iz Ruš je naš naslednji tekmovalec. Spremljajo ga bodoča žena Petra. O, kako lepo. Kje pa je? Petra, pozdravljeni. Bodoča. Peter, upam, da ni tale najin spopad kaj odvisno od tega, ali se boste poročili ali ne. Ne čisto. Ne? Nekaj že pri na kupčku. Imenitno. Te odgovornosti namreč ne bi hotel prevzeti, no, pomagal vam bom po svojih najboljših močeh, vam obljubim. Blaževi hobiji so sudoku, ribolov in aikido. Aikido? Realni aikido. Pravi aikido, kaj to pomeni realni? Kaj to pomeni realni? Ja, poznam več vrst aikida. Ker v aikidu ponavadi nihče ne napade, kolikor vem. V bistvu je to ena vršta samo obrambe, a ne? Ja, v aikidu nihče prvi ne udari. Kako potem tekmujete? V bistvu pri tem športu ni tekmovan, ampak so treningi taki, da v bistvu delamo na realnih stvareh, kaj znam, če te kdo napade z nožom, udarec z nogo, kakorkoli, pač pa so to tehnike različne. Različne. Gibanje, v bistvu predstavnik Steven Segal. Recimo za napad z nožem najbolj priporočate kaj? Različna obraz. Tehnika, lahko sprobamo. Morda drugič. Sva v milijonarju. 15 vprašanj imava pred seboj. 15 pravilnih odgovorov si želimo od vas, če nam boste postregli.
s pravilnim odgovorom na zadnje vprašanje, na 15 vprašanje, vam izročimo rade volje 100 tisoč evrov. Pomislite, 100 tisoč evrov. Na poti do zadnjega vprašanja pa seveda trije zasilni izhodi, da ne bi bilo pretežko. Prvega imenujemo polovička, drugega klic v sili in tretjega glas ljudstva. A lahko začneva? Začela bova Zlagova s prvim vprašanjem za 50 evrov. Dame in gospodje, čas je za milijonarja. Kako imenujemo potovanje vernikov k svetišču? Božjo pot. Klatenje, štopanje, transport ali romanje? De, romanje. Romarji romajo. Zadnji odgovor za 50 evrov. Odgovor je pravilen. Koliko članov sestavlja sekstet? 5, 6, 7 ali 8 članov? Sextet. Seks. Šest, B. Šest, pet? B. B, B, šest. Če bi jih bilo pet, bi bil to? Zdaj glih točnega, ne vem, mislim, da je bil pen... Quintet. E. Sedem. Septet, osem, oktet in ostane šest. Sextet za 100 evrov. Odgovor je pravilen. Tretje vprašanje, kako se imenuje tekmovanje za svetovni pokal v smučanju za ženske, ki ob dobrih snežnih razmerah poteka v Mariboru? Golden Fox. Zlati lev, zlati volk, zlata lisica ali zlati medved? Odgovora Golden Fox pa ne vidim nikjer. Dajmo malo domišljije nekje, ne vem. Recimo lisica, zlata lisica. Zlata lisica v Mariboru, zadnji odgovor. Za 200 evrov, zlata lisica je pravilen odgovor. Za koga najpogosteje uporabimo izraz maestro? Športnika, igralca, glasbenika, akrobata. C, glasbe. Maestro, mojster glasbe. Zadnji odgovor? Zadnji. Za koga najpogosteje uporabimo izraz maestro? Blaž pravi za glasbenika za 300 evrov. Odgovor je pravilen. Tako smo govorili mojstru Adamiču, maestro, maestro Adamič. Kateri je najustreznejši, oprostite, prevod izraza femme fatale? Žalujoči ostali, železna gospa, prva violina ali usodna ženska? D. Usodna ženska. D. Usodna ženska, femme fatal, fatalna, femina, najbrž femme fatal, femina, fatal, fatalična femina, usodna ženska torej. Zadnji odgovor. Zadnji. Za 500 evrov, usodna ženska je pravilen odgovor. Tako, pa sva pri šestem vprašanju. Za 750 evrov, dragi Blaž, 500 evrov je že na varnem. Saj ni bilo težko, kaj ne? Ne. Ena od naših založb se imenuje Galeb, Golobica, Goskica ali Grlica. Ena od naših založb. Galeb, Golobica, Goskica, Grlica. K odgovoru D, ne vem, nekje. Grlica. Nisem od 100%, ampak ne vem, nekje, tak, tu nekje slišal. Založba Grlica. Lepo se sliši. Ne vem. Morda pa je ravno pravi čas za kakšen zasilni izhod.
polovička. Režija, prosim, polovičko. Grlica ali goskica? D, grlica. Zadnji odgovor, D, grlica. Za 750 evrov vpraševali smo, kako se imenuje ena od naših založb. Po polovički. Pravite grlica, odgovor je pravilen. Blaž, čestitke, tale sirena naj jo je grobo prekinila in označila konec nocojšnje oddaje, srečala se bova zopet prihodnič. Poglejva, kje sva, pri sedmem vprašanju za 1500 evrov. Hvala lepa in nasvidenje do prihodnič. Hvala. Ob koncu pa naj vam le zaupam še pravilen odgovor na vprašanje, katera tujka je ustrezen prevod besede zvezdoslovje. Pravilen odgovor je seveda B, astronomija. Nagrajenec pa bo objavljen v prihodnji oddaji in tudi na spletnem naslovu www.rtvslo.si/milijonar. Hvala lepa, nasvidenje. Adio.